Marjan, ti si dosti odkril, no, dosti odkril. No. Čakaj, pa zdaj jaz nekaj povem. V Grmovju, polnem ambrozije in koprive, se je skrival Mahnič. Pred tvojim domom, gasilskim domom, PGD Šmarca. Ja. Iz proračuna si svina jemal denar, da so gasilski avti v Šmarcu spravili na take obrate, da so imeli plamen kakvazar. In to pa košta. Ja, seveda. Baraba. Zato imamo te na slik. Sej nisem kradil zase. Tukaj je pogodba, tukaj je pogodba. A sem jaz od tega kaj dobil, a imam jaz zdaj v žepu ta denar, ne? Seveda ga imaš. Čakaj, a lahko konča, Marjan, gasilski avto ste nafrizirali, da je imel plamen kolik dolg? Ja, kolik je dal? Kolik je dal? Kom, Branko? Ja, to je več svetlobnih let. Pa mislim, to spadnarjev mogel vzeti ogromen. Ja, smo se zadolžili. Smo naredili potem rebalans proračuna, ampak zgledal pa je. Zgledal pa je. Kako čudovito je to zgledal ta plamen. In zato si proračunski denar imel. Zlune se ga vidi. Ne samo kitajski zid, tudi ta plamen. Koliko imam jaz lepo podatko. Čaki, Branko, gremo zdaj naprej. Ja, no, se pravi, on odkriva seve. Prvi sev je bil Janez. Ti se strinjaš s tem? Ne, seveda se ne strinja, se ne morem. Dobar, gremo naprej. Kak sev je še? Ne. Potem imamo Pojbičev sev, a je pa samo primitiven in se širi. Širi se, tako se širi, najprej po državnem zboru, potem če gledaš seje državnega zbora, potem na Twitter, potem po komentarjih, to se tako širi. To je širi, najbolj primitiven sev, praviš? To je primitiven sev. In se širi. Tako, Pojbičev. Kaj boš rekel odvetnik Grims? Ne, le. Ti si v spovednici, imamo še podatke iz tvoje fare. Ti si v spovednici kadil, ker se enega pokadil, pa si pa začel unanirati. Imamo posnetek, lahko damo zdaj na YouTube, lahko damo na svojo stran, kamerko na Facebook. Je to res? Ja, no? Poglejte, žena je proti temu, doma pač seveda nisem mogel. Vemo, da imam dve hčerki, ali imam tri. Ne, Marjan, no, čaki, a si kadil v spovednici? Ja, če doma ne smem. Si onaniral? Ne. Kadil pa? Kadil sem. Branko? Yes, lejte, se lahko sam reči. Pa kdo je to najdu njega, da je to... Mahnič to najde. Mahnič to najde. Moj se v koprivo tako skrije, on je zlic koprivo, če ste videl njegovo lovsko uniformo, pa zraven koprivo postav, še Mahniča ne vidiš. Jaz ga tudi sam težko ločem. Šarc je... V spovednici je onaniral. Tako. Ne, tako. To ne. Prvo je enega skadil, pa je pa onaniral. Samo skadil sem, kadil pa samo enkrat. Ja. Kadil, v spovednici. Ja. Kje pa čem? Možno veliko interpretacij. In gremo iz fare, gre slučajno, čist slučajno smo rekli, Žan Botna preži, gre mim njegove bajte. Slika dnevno sobo. Njegovo, očarce. Ja. Koga pa? Polna stena slik nagih oskubljenih rac. Race nage. Ja, zato pa radio Gaga, ne zato, ker ima fetiš na gole race. Tis ga pa imel v daji, kot 15 let. On je bil ljubitelj radio Gaga. Ma kakšen ljubitelj radio Gaga, on je imel fetiš na gole race, na oskubljene race. Marjan, je to res? Kaj pa je s tem na robe? Nekdo ima na steni jabolko, tiho žitje, jaz vam pač gole race. In kaj potem? Čekaj, to te privlači? Ja. Pa so bile pekinške race, pa kanadske race, pa ne vem kakšne race. Čekaj, ti je lepa naga oskubljena raca. Matar, ko to pogleda človek. Pa čakaj, a zaradi tega sprašal na radio Gaga? Ja. Ne zaradi to daje. Ne. Priznal je falot, priznal. O, ti falot, ej. Lejte, se bom kmal zaključil. Čakaj, Branko, gremo naprej. Zdaj so obtožbe ena proti drugi. Ker je naslednji sev? Naslednji sev, ki se tudi izjemno širi, je šiviljski sev, ali tako imenovani Bratuškov sev. A virus se pa zliže z vsakim, če je treba. Z vsakim odprej, ki sem jih naštel, je pa šiviljski sev. A še kak izjemno drug, no, nevaren. Ja. O, seveda imamo, saj smo preučevali te zadeve, recimo pizdo egoistični sev ali hojsev sev. Pizdo tudi izjemno nevaren. Najprej se širi ta sev na mame. Ja.
To je zelo ne, napadalen, reš. Zelo napadalen. Branko, kaj boš rekel popis, da egoističem sebo? No, da, le. Glims, ajde, Marjan, Marjan, zdaj lepa, nič ne bom rekel. Boš zanikal? Ne bom obstoj tega seba. Bom rekel tako, kot vaš podporni, takrat moj odgovor je enak prejšnjemu. Ja. Mi imamo podatke od Žana Mahniča, video posnetek, narejen na Prešernovi v vladni palači. Kdo je to posnel? Ja, Žan Mahnič, imamo pa eno koprivo tam zasajeno v pisarni. Ja. Se noter skrijete. Ja, in... Zadrema on v pisaren in posnamemo njegove sanje, ne, tako kot on neki jamra. In kaj sanjo? In je sanjo, da je oplodil vse slovenske nune. Marjan! Ja. Oh, je to res? Vse. Za eno sem zihar, da je nisem. Ja, vse. Vse v Sloveniji. Marica lahko pride zdaj v studio in pove, da je nisem. Ja. Čekaj pa. Kaj pa Ivanka? Čekaj, Marjan. Si rekel vse. Marjan, deva, ja, iskreno. Si sanjal, da si upleval nune? Ja. Okay, samo vredo. Ne vse. Pa si pač priznal, no. Marice no, nisem. No, pač sanjal je, da je... Yeah. Kater sev je naprej, ja. Tole bo kar napeto med Marjanom in Janšo. Seveda, da je. No, ko ste omenjali vašega vohuna, ne, gospoda Mahniča, yeah. Tudi on ima svoj sev. Turbofašistični sev. Ne mi reš. Turbofašistični ne, sev je to. Sej, to so vedno vaše domneve in vi govorite, boste da smo... Ne, zdaj pa tako, gospod Grims, boste zanikali obstoj tega virusa. Jaz nisem... Boste zanikali, nisem a boste potrč. Nisem zanikal in nisem niti pritrdil temu. In zato, in zakaj bom jaz kot pravnik proti vam... Se nimate možnosti nobene, da vas... Tukaj le imamo mi tele obtožbe. Kakšna obtožba še, Branko, lejte, povej? Lejte, vsej teh obtožb je, mater, 10 smo jih napravili. Kaj še, Branko, povej? S traktorjem si šel ti v Ljubljano pred Metelkovo, ja. Oblečen v serpentinška in osvajal neoliberalke. Imamo posnetke, še pivo sem plačoval, kot serpentinši. Kva je zdaj, babe zoprne, pa tiske smel. Pa baba je, kot traktor, sam bit pa more, pa jamra, kako že pa šporgr. Marjan, to so težke obtožbe. A imaš še kakšen sev, da to rešimo, da vidim, kaj ja, še? Še zadnji, kopriva sev. Da se pa štul na mest špinače po vrtih. Hočeš špinačo? Ja. Se pa kopriva cel pojavi, kopriva. Ne mi reči. Ali to z drugimi je. Besedami je raje vsev. To je groba obtožba naše poslanke, zelo inventivne poslanke, ja. Ki deluje tudi na Twitterju in smo na ne zelo ponosni, to so grobe obtožbe. Ja, hvala lepa obema, zdaj, hvala lepa, no zdaj, vi ste sebe odkrili, Marjan, ja. Vaša stranka je odkrila 10 sevov, tako. Ki so katastrovani, prvi, po drugi strani je pa Branko pokazal, da si en barabin, veš? Ja. No, zakaj pa? Ne bom sploh, gledam... ne bom sploh govoril, da je on hodil po inštitutih, da bi sparil mortokultivator pa unimok. Tega sploh nisem rekel. Kaj pa je s temu narobe? Oba sta bila stara dovolj, eden 6 let, drugi nekaj čez 11 let. Pa kaj skoče z unimogom pa z motokultivatorjem? Spart jih? Ja, spart, ja. Žiga, Žižak, deje eno vizo, tole pa tumačim.